Jernej Slivnik, kaj vam pomeni današnja plaketa župana občine Jesenice ob občinskem prazniku? Me to mi zelo veliko pomeni, pa še en priznanje za vse trdo delo, kar sem do zdaj delal in je dodatna motivacija za naprej. Vrnili ste se iz paraolimpijskih iger v Pjongčangu in četrti udeleženec ste bil na paraolimpijskih igrah. Kakšni so vtisi? Vtisov še ni ta pravi, zdaj sem komaj 24 ur doma, še to ne. In verjamem, da bo to še vse za mano prišlo. In kakšen je bil let? Let je bil majčken nemiren, v bistvu v Parizu se nam je majčken zataknilo in nismo vedela, bomo prišli tisti dan domov, a bomo še treba čakati do naslednje let. Kako je bilo v veleslalomu in pa v slalomu? V veleslalomu sem naredil napako. V prvi vožnji nekako bila je majhna nepozornost. Želel sem še več potegniti iz tega, v slalomu se mi pa vse skupaj poklopil. In katero mesto? V slalomu sem bil 12. To je najboljše mesto za udeleženca na paraolimpijskih igrah. Ja, res je. In kako ste se pripravljali, predno ste šli na paraolimpijske igre? Kdo je vaš trener? Moj trener je Roman Podlipnik. Pripravljali so se celo sezono na to in nam je super uspel. In koliko časa že smučate? Smučam že približno 8 let, ampak tako profesionalno pa zadnje dve sezoni. Ste imeli kaj časa za ogled Pjongčanga? Ne, nič kaj dosti časa ni bilo. In kakšna je bila ta olimpijska vas? Je vse skupaj bilo zelo veliko. Jaz sem se nekako držal samo jedilnice, fitnesa pa sobe. To je posebno priznanje edini Slovenec. In kako je bilo na otvoritvi in na zaključku? Me bilo je super. Pač. Ponosen sem bil, da sem lahko vnosil našo zastavo na otvoritvi in na zaključku in to so še posebni občutki. S kom skupaj ste bili v sobi in kaj ste delali v prostem času, če ga je kaj ostalo? V sobi sem bil sam, prostega časa pa ni bilo zelo veliko. V bistvu je bil čas samo za počitek. In kaj vas čaka zdaj? Zdaj pa velik ostalih obveznosti, ki je to za sabo prinesel in upam, da bo tega čim prej konc, da se lahko odpočim.